Pozdravljeni. V tem filmčku vam bom pokazal, kako lahko v Intrixu urejamo šifrante oziroma definirane vrednosti. Pa si najprej poglejmo primer šifranta. V zavihku podjetja kliknemo na Dodaj in Ostalo. Tukaj imamo nekaj šifrantov. In uredili bomo šifrant področje poslovanja, ki mu bomo dodali še eno vrednost. Kliknemo na Nastavitve in izberemo Šifranti. Tukaj je seznam vseh šifrantov v aplikaciji in izberemo želenega. V našem primeru bomo izbrali področje poslovanja. Kliknemo na Podrobno. Prikažejo se nam vse vrednosti tega šifranta. Kliknemo na Dodaj, da dodamo novo vrednost. Vpišemo naziv vrednosti in kliknemo na Shrani. Sedaj bomo samo še preverili šifrant. In kot vidimo, smo uspešno dodali vrednost prodajni program 6 v šifrant področje poslovanja.